Pozdravljeni. Po koncu sezone 2021 se je pojavilo kar nekaj govoric o tem, da bi se lahko morda Lewis Hamilton celo športno upokojil. Bodimo iskreni, sam nisem nikjer zasledil, da bi Lewis Hamilton podal kakšno uradno izjavo o tem, da sploh razmišlja o upokojitvi. A res je tudi nekaj drugega. Z njegovim molkom, z njegovo odsotnostjo je nekako nase pritegnil vso pozornost medijev, ki bi bila drugače namenjena novemu svetovnemu prvaku v sezoni 2021. Je to slučaj? Je to medijska spretnost? Ne vem, ne spoznam se dovolj. Treba se je vprašati, ali je prav, da se Lewis Hamilton nekako upokoji po tem, kar se je zgodilo na zadnji dirki sezone 2021. Seveda, v svetu Formule 1 je po mnenju mnogih dokazal dovolj. Ni mu treba dosegati novih rekordov, da bi bil tam na vrhu med najboljšimi. In tu moram poudariti, da Lewis Hamilton je lahko nekomu všeč, drugemu ni, tretjim je pa najbrž vseeno. A mi, navdušenci Formule 1, moramo biti objektivni in predvsem športni. Kolikor se želi Lewis Hamilton upokojiti, je to njegova izbira. Ampak v tem obdobju sem pod raznimi članki in na mnogih forumih zasledil izjave, ki po mojem mnenju škodijo celotni Formuli 1. Mnogi navdušenci so trdili, da Lewisa Hamiltona ne bo tako ali drugače nihče pogrešal, zato kar naj gre v pokoj. Čas je že bil, da bi se upokojil, zakaj tega nisi storil že prej? Mnoge take izjave, ki so bile v njihovih oblikah morda tudi bolj žaljive, so pokazale izjemno nizki nivo kulture motošporta. A ni bolj zanimivo, da mi navdušenci na samih progah vidimo boj? Boj med Lewisom Hamiltonom, ki je, hočeš ali nočeš, eden izmed največjih, in seveda vsemi ostalimi. Imamo Maxa Verstappena in tudi druge mladeniče, ki prihajajo na površje. Ukolikor Lewisa Hamiltona odmaknemo iz te enačbe, kaj nam pa ostane? Podobna situacija, kot smo imeli prej, le z drugimi imeni. A je težava le v tem, da nekomu je šlo v nos to, da je zmagoval le eden in isti? Kolikor je to res, se mora vprašati, kje so bili pa vsi ostali. Na štartnem razporedu jih je najmanj 20. Torej, če je bil eden premočan, zakaj so bili drugi prešibki? Ja, zato, ker je imel Lewis Hamilton zmeraj na razpolago najboljši bolid. Je imel na razpolago najboljši bolid ali so napravili drugi presneto slabo delo? Zadevo je mogoče komentirati iz dveh različnih smeri. Zakaj pri skuderiji Ferrari že kar nekaj sezon niso pripravili bolida, ki bi bil konkurenčen tistim najboljšim? Ne govorim samo o zadnjih sezonah, ampak govorim o daljšem obdobju. Pa kaj se je dogajalo z McLarenom? Pri Red Bullu so komaj spravili enačbo skupaj, da so v zadnji sezoni tega obdobja bili konkurenčni, kar se tiče voznikov, in na koncu prevladali, in to na zadnji dirki. Torej, je krivda na strani Mercedesa, da so bili drugi slabi? Ali so pri ostalih ekipah v bistvu vložili premalo denarja, premalo znanja in najeli preslabe inženirje, da smo na koncu dobili tak rezultat, ki smo ga spremljali? Bodimo iskreni, kdo je kriv, da letos Mick Schumacher ni pokazal svojega talenta?
Ekipa Haas, ki ni vložila evra v razvoj svoje šasije, uporabljali so dobesedno lanski material. In seveda v naslednji sezoni se bo lahko to obrestovalo ali ne. Ne vem. A priznati se moramo, da zadeve niso tako črno-bele. In tu ne kažem s prstom na nobeno rasistično opazko. Vprašanje je, kakšno bi bilo svetovno prvenstvo brez Lewisa Hamiltona. Po mojem osebnem mnenju ne bi bilo tako zanimivo. Seveda, bolj zanimivo bi bilo, če bi imeli 3, 4 ali 5 voznikov, ki bi se do zadnjega dela sezone lahko enakovredno borili med seboj. Ampak, če enega tako z lahkoto pošljemo v pokoj, pomeni, da bomo imeli manj možnosti, da bi videli kaj takega. Zanimivo je tudi nekaj drugega. Namreč, kolikor kdo spremlja motošport, bo opazil, da v bistveno daljšem obdobju v reliju smo videli v bistvu samo 2 imeni, seveda z eno svetlo izjemo. In govorimo tako o Ožeju kot o Lebu. A nihče ni zganjal takega cirkusa glede prevlade prvega in drugega, kot smo jo videli v Formuli 1. Zakaj? Morda zato, ker sta oba v svoji karieri zamenjali ekipe oziroma znamko avtomobila. Mogoče je to rešitev tega spora, ki se nahaja med navdušenci Formule 1. Namreč, ukolikor bi glavni akterji malce bolj pogosto menjali ekipe, bi lahko videli manj nezadovoljstva med občinstvom. Težava je v tem, da mnogokrat lahko opazim nekaj, kar seveda me ne razveseljuje. Mnogi navdušenci gledajo samo in izključno na rezultat dirk in prvenstva. Na tisto, kar se dogaja na sami dirki, dobesedno pozabijo, kot da same dirke sploh ne bi gledali. Čeprav mnogokrat lahko preberemo, kako določen posameznik spremlja dirke že zadnjih 40 let. In to je seveda ena izmed tistih zadev, na katero moramo biti pozorni. Dirke Formule 1 so zanimive. Težava je v tem, da mi navdušenci pogostokrat ne znamo videti teh zanimivih trenutkov. Ni zmeraj boj za prvo mesto tisto, kar je najbolj zanimivo v določeni dirki. Kdaj se kaj zanimivega dogaja tudi tam zadaj. In Lewis Hamilton nam je mnogokrat pokazal nekaj, kar je bilo bistveno nad povprečjem. Pa lahko ga cenimo ali ne, to ne spremeni dejstva. Lewis Hamilton je eden izmed najbolj talentiranih voznikov, kar se tiče izrabe samih pneumatik. Čeprav se strinjam, da njegove komunikacije po radijskih zvezih so lahko za marsikoga dolgočasne. A zapomnimo si nekaj. Radijske komunikacije niso namenjene nam, navdušencem, namenjene so vozniku ter ekipi. Kolikor jih ne bi slišali, v kakem primeru bi bilo bistveno boljše za nas in tudi za kariere voznikov. A o tem seveda kdaj drugič. Na italijanski verziji spletne strani Motosport sem v članku Franka Nunesa prebral, da Lewis Hamilton bo nadaljeval svojo kariero, čeprav uradne izjave nisem zasledil. Seveda, zakaj bi Lewis Hamilton to potrjeval, če pa nikoli ni izrazil želje eksplicitno, da bi se upokojil? A težava je v tem, da ukolikor bi izgubili takega šampiona, tak talent, bi bila na slabšem celotna Formula 1. In tudi tisti, ki ga nimajo radi, bi bili prikrajšani za lepe boje v prihodnosti. Zato, kot pravi stari kitajski pregovor, moramo biti izjemno previdni,
glede želj za prihodnost, namreč tisto, kar si vsi mi želimo, bi se lahko celo uresničilo. A kar se tiče Lewisa Hamiltona in njegove kariere, bo to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.